Dragi ljubitelji in spoštovane navdušenke futsala, vsem skupaj lep pozdrav. Kolo pred koncem je postalo jasno, da sta se Benedikt in Bronx rešila. Velike Lašče bodo na koncu zadnje, ponovno pa smo videli nekaj vrhunskih zadetkov. V tujino smo poklicali Mišela Žalca, ki je v zadnjih sekundah podaril svoji histriji zmago proti Rabu. Teden bo posvečen reprezentanci, zato smo v žogi spominov s pomočjo Gašperja Vrhovca obujali trenutke iz leta 2009, ko smo igrali kvalifikacije v Franciji. Analizi nasprotnikov pa je posvečena rubrika Aktualno, s katero začenjamo to oddajo. Slovensko reprezentanco v prihodnjih dneh čakajo tri tekme kvalifikacije za Evropsko prvenstvo leta 2016. V Laško bodo prišle našim tri dobro znane reprezentance, s katerimi smo se v preteklosti večkrat pomirili. Na nasprotni strani bodo stali Francozi, Norvežani in Čehi. Z galskimi petelini smo se srečali šestkrat, zadnjič leta 2010 in prav vselej smo jih premagali. Še najbolj tesno je bilo marca 2009, ko je četa selektorja Dobovičnika minimalno slavila 3-2. V bistvu sem pripričan v to, da danes imajo kvalitetnejšo in močnejšo ekipo, tudi bolj samozavestno, kar se po njihovih izjavah, kdor jih je sledil, vidi. Ampak ne glede, še vedno bomo mi odločili o tem, kdo bo zmagal tekmo. Jaz še vedno mislim, da smo kvalitetnejši in okolikor bojo fante pravi, mislim, da moramo to tekmo, ki bo po mojem odločilno zmagati. Celo vrsto tekem, kar 18, pa smo odigrali proti Čehom. Vedno je bilo tesno, prvo medsebojno srečanje sta reprezentanci odigrali leta 1999. Na računu imamo 7 zmag, od porazov pa najbolj skeli prav zadnji leta 2012. Z remijem pa smo se razšli le enkrat, in sicer leta 2011. Krasi jih to, da so zelo kompaktni, zelo kvalitetno igrajo obrambo. Dela je na vseh teh tekmah, ki sem si jih pregledal, zelo, zelo malo napak v obrambi. Hitri so iz proti napadov, tako da, kar se tega tiče, so dobra ekipa. In pa, rekel sem, imajo tudi širino, imajo daljšo klop kot naša reprezentanca. In jaz upam, da bomo z nosilci igre prišli dovolj spočiti na to zadnjo tekmo, ker sama kvaliteta pa mislim, da je še vse en malenkost na naši strani. Ostajajo še Norvežani, trenutno so na 53. mestu Fifine lestvice. Zgodovina medsebojnih obračunov ni kaj prida bogata. Prvič smo se srečali leta 2013, potem pa odigrali še dve tekmi v začetku letošnjega leta. Norveško poznamo zdaj iz te bližnje preteklosti. V glavnem smo odigrali z njimi dve tekme na njihovem igrišču. Jaz mislim, da so oni bili kolikor toliko kompletni, mi pa bom rekel kar dost desetkani na tem turnirju. V prvi tekmi je bilo dost težko, so se dost dobro opirali, ampak kot sem rekel prej na konferenci, tudi jaz še vedno razmišljam o tem, da so četrta ekipa na tem turnirju in da bo je težko karkoli dosegli več od tega mesta. Prvo mesto vodi neposredno na Evropsko prvenstvo, drugo v dodatne kvalifikacije, kamor se bo uvrstila tudi tretja najboljša reprezentanca 7 kvalifikacijskih skupin. Preglejmo rezultate predzadnjega kroga prve slovenske futsal lige. Litija prihaja zmago iz Kobarida, Benedikt je dobil obračun proti Velikim Laščam. Dobovčani so premagali Sevničane, potem pa še dve zmagi v gosteh, Remaksa in Puntarja. Mariborčani so na lestvici prehiteli Oplast, zdaj je jasno, da bodo Velike Lašče zadnje, edino odprto vprašanje je, kdo bo tretji in kdo četrti. V preostalih ligah so na vrsti zaključni boji. Ajdovski Kiks je po domači zmagi le korak oddaljen od prve lige. Druga tekma bo konec tedna. Pri dekletih sta bili odigrani prvi polfinalni tekmi, v obeh primerih so bile uspešne gostujoče zasedbe. Celjanke in članice Slovenskih Goric imajo tako odprto pot v finale. Polfinale je bil na sporedu tudi v mladinski U21 ligi. Potočje projektiranje Sevnica si je na prvi tekmi priigralo izdatno prednost. Z dvema goloma naskoka so slavili Bronxi proti Tomažu Piceriji Ozmec. V ligi U19 so bili na sporedu četrtfinalni boji, najvišjo zmago je vpisal Zavas.
Stripi je dosegel 5 zadetkov proti moštvu iz Laškega. Litija je prav tako s 5 ukanila Kebel Mibus Prevoze, najbolj tesno pa je bilo na srečanju Punterja in Ekstrema. Minimalno so slavili slednji. Ostajata nam še 2 ligi. V tekmovanju v 15 so se igrale prve tekme četrtfinala. Videli smo celo goro zadetkov. Še najmanj jih je bilo na tekmi NK Imeno in Ekstrema. Preostali 3 zmagovalci so si praktično že zagotovili napredovanje. In še liga v 13. Pred vami so rezultati povratnih tekem četrtfinala. Polfinalna para sta tako KMN Bronx Škofije proti FC Ptuju ter FC Hausmart Ptuj proti A ekipi Ekstrema. Zdaj pa si spočimo oči ob zadetkih prve lige. Odhajamo v Benedikt, kjer se je odločalo o obstanku, tekma pa je bila nekaj posebnega, saj se je od futsala poslovil legendarni Danilo Pukšić. Polna dvorana si je želela primernega slovesa z zmago in obstankom. Sliko se selimo v 2. minuto, ko so navijači prvič skočili na noge. Za 1:0 je zadel Klemenčič. Domačini so imeli več energije, malo kasneje se je tresla prečka. Velikolaščane je tako rešil vratar, na svoje priložnosti pa so računali s protinapadov. Izvrstno se je izkazal Lovrenčič. V 16. minuti je sledila prekinitev, ki jo je s pridom izkoristil Senekovič. Je pa dvojno vodstvo začelo uspavati gostitelje, ki niso bili več tako agresivni. 2 minuti pred koncem je svojo priložnost v mrežo pospravil Pintarič in napovedal še izenačen boj do konca. Pintarič pa je bil tudi prvo ime pri izenačenju, vse je opravil sam, mojstersko preigral in zabijal za 2:2. Zdaj se je šele začela prava bitka, Gaković je z neverjetnim refleksom preprečil zadetek Pukšiću. V naslednji akciji pa se je slednji odločil, da bo raje podajal in Benedikt je ponovno vodil. Velikolaščani so bili prisiljeni zaigrati z vratarjem, prvič jih je kaznoval Kurnik kar preko celega igrišča. Po podobni akciji pa je na to piko na i postavil še Klemenčič. Za Velike Lašče je 6 metrov v končnici znižal Vidic. 2 zadetka razlike sta bila za goste preveč. Kljub trudu so doživeli najbolj grenak poraz sezone. Medtem pa so domačini proslavljali skupaj s Pukšićem. Srečanje v Benediktu pa je bilo zanimivo tudi za Bronxe, ki niso želeli tvegati in so zato iskali zmago na primorskem obračunu proti Punterju. Res je, da so uporniki imeli prvo priložnost, tresla se je prečka, a na to so si kot po tekočem traku sledile priložnosti Bronxov. Prve nista v mrežo uspela pospraviti Čuk in Hrvatin. Na to je ponovno ustvarjal Hrvatin, žoga pa je zletela mimo cilja. Spet smo na polovici Punterjev, Zajc je streljal, zadev vratnico, na to pa se je izkazal še Logar. Bronx je bil izjemno neučinkovit in brez sreče, še enkrat se je tresel okvir vrat in ponovno Logar z odličnim refleksom. Reklo trdi, kdor ne da dobi, na srečo domačih se ni uresničilo. Tudi Rutar ni uspel zatresti mreže. Zdaj pa lahko že ugibate, kako se je končala naslednja akcija. Točno tako v okvirju vrat. V 16. minuti pa prvi gol na tekmi, dosegel ga je Uršič. Bronx je igral še naprej napadalno, Zajc je bil po preigravanju sam pred Logarjem, znova žoga od vratarja v kot. V drugem delu nič novega. Neverjetna smola, ki se je spreobrnila v srečo v 27. minuti. Tisti, ki je bil na tekmi, je videl, da smo pokazali vse, kar je bilo v naši moči. Mislim, da smo bili roko na srce, dosti boljši nasprotnik, ustvarili si cel kup šans. Mislim, da je bilo enih 20-100%, oni so imeli nekaj. In na koncu so tvegali igro z golmanom, to je v njihovi navadi, tako pač. Naj, oni ne želijo, ne odločen izid, čeprav ni nič rablo. Mogoče so nas tako tudi nekako
potisnili na dno. Upamo u pozitivni rezultat iz Benedikta i da smo rešeni, ampak to bomo tudi enkrat vrnili puntere. Zadnjih nekaj tekem smo utrpeli kar nekaj porazov, tako da smo se reželi njene zmage. Mogoče tudi zato riskirali z golmanom v polju na koncu. Na koncu se nam ne šlo, no, sicer bi lahko zmagal eden ali drug. Smo pa veseli, da glede na to, da v končnico ne moremo več, smo veseli, da smo pač zmagali. Imamo še eno tekmo doma, ki bi jo tudi radi zmagali pred svojimi gledalci in tako zaključili to sezono. No. Na koncu zmaga Puntarja 3-2, Bronx se je rešil, zdaj pa se selimo v preteklost. To mora ostati v reprezentanci. Trajalo dolgo noč? Ja, to je bilo do jutra. Pravijo, da se po jutru dan pozna, a začetek tistega večera 19. marca 2009 ni bil nič kaj obetaven. Slovenska reprezentanca se je v Parizu z domačini pomerila na prvi tekmi kvalifikacij. V skupini je bila poleg še Rusija in Črna Gora, torej je bila zmaga skoraj nujna, vendar se je začelo tako, kot si naši niso želeli. V bistvu so nas povedali 2-0, gorel je skos, lahko bi še zabili oni. Polcet je bil 2-0, pa malo smo se zbrali, malo spremenili taktiko, tako da smo obrnili pol 3-2, ampak je bila zelo, zelo težka tekma. Na odmor sta ekipi odšli pri vodstvu domačinov 2-0. Treba je bilo nekaj spremeniti in takoj po prihodu iz slačilnice je znižal Goranovič. Pisala se je 22. minuta, 3 minute kasneje pa je za preobrat poskrbel prav Vrhovec. Potem ga je v bistvu zabil iz kota, pa še zadnjega Drobnič odločil, tako da je zelo težka tekma. Kaj še bi ta gol iz kota? Bomba. To delamo že od začetka, odkar smo skupaj, imamo par akcij iz kota, še danes so iste, vse ni neke filozofije, par notar, zdaj če zaprejo notar, smo igrali ven in tako se je poklopil takrat, da smo igrali ven na šut, pa malo sreče, pa smo obrnili. Popoln preobrat se je zgodil v 28. minuti, naši so imeli še nekaj priložnosti, poskusila sta Vrhovec pa tudi Meling. Francozi pa so odkrili vse karte in poslali še vratarja v igro. Kljub temu, da so Dobovičnikovi nabrali peti akumulirani prekršek, domačini niso bili v končnici nevarni. Slovenija je tako slavila prestižno in sila pomembno zmago. Težko je obrniti na tem nivoju na kvalifikacijah 2-0, sami vemo, so kvalifikacije, ki so težke tekme, ki igraš doma, da letiš, lahko si slabši, ampak ta nivo je težko kar obrniti, tako da mislim, da smo imeli že takrat neko kvaliteto. So bile ene prvih kvalifikacij, so bile tudi malo v bistvu pomešane generacije, v enih četvorki je bila malo starejša generacija, so imeli malo izkušnjo, v drugi smo bili mladi, ko smo prihajali, čujo rok in mislim, da smo na konc kar dobro spravili, kakor je slabo kazati začetka. In tudi tokratna reprezentanca je delno pomlajena, pa naj bodo na ključja tudi delček mozaika, ki nam bo letos pomagal do novega evropskega prvenstva. Štajerski derbi Dobovca, pivovarne Kozel in Potočja projektiranja Sevnice je veliko obetal, saj sta ekipi v tekmo odšli popolnoma sproščeno, brez velikega rezultatskega pritiska. Gledalci so videli atraktivno igro, strelom z razdalje je črno-bele v vodstvo popeljal vojsk. Pisala se je 4. minuta tekme. Za natančno podajo velja pohvaliti še Marota. 3 minute je bilo treba čakati na odgovor Sevničanov za izenačenje je s pravim projektilom poskrbel Grigič. Evrogoli so kar padali. V 10. minuti je z volejem Dobovčane v novo vodstvo popeljal Mordej. Tempo je bil visok, priložnosti so se vrstile. Prvo je sicer mimo gola spravil Marot. Je po 12. minuti Plahuta izkoristil odbijanje in nezbranost gostujoče obrambe. A Sevnica ni bila slabši nasprotnik. Kurtič je imel prvo priložnost za znižanje, žogo je poslal mimo gola. Še v prvem polčasu smo videli 4. gol. Marot je bil natančen z 10. metrov. Dobovec je v 14. minutah dosegel kar 4 zadetke.
petega pa je tako prepričil Govekar. Na odmor sta ekipi odšli pri 4-2, saj je tudi na drugi strani padla 10 metrovka. Med strelce se je vpisal Škorič. Pred odmorom gre omeniti še samostojni prodor Kurtiča, špico je zadel vratnico. Nadaljevalo se je v nižji prestavi. Marot je streljal mimo gola, prav tako kot tudi Plahuta. Zdelo se je, da bi lahko zadetek Škoriča odprl vprašanje o zmagovalcu. In lahko bi se res, če bi Bizjak z levico zatresel mrežo, vendar je ni. Dobovčani so spet zadeli okvir vrat. In ne le enkrat, temveč kar dvakrat. V 38. minuti pa dva zaključna zadetka. Najprej ga je dosegel Vojsk z bližine. Nato pa še Marot strani. Za končnih 6-3. Remax Maribor je na zadnje gostovanje rednega dela odšel v Sodražico, s to tekmo pa so se tudi domačini za letošnjo sezono poslovili od svojih navijačev. Ob številnih odsotnostih niso imeli druge, kot da se usmerijo v obrambne naloge, Štajerci so uvodoma zapretili s to vratnico. Ekstremovci bi po uigrani kombinaciji lahko celo povedli, vendar je Pavič dobro zaprl prostor. V 12. minuti so vijolice imeli prosti strel z ugodnega položaja, a je žoga končala mimo vrat. Aktiven je bil veteran Šnofel, v zadnji minuti pa naposled le vodstvo silovito je pod prečko streljal Bizjak. V drugem delu se je nadaljevala boljša igra Mariborčanov, blizu zadetka je bil ponovno Šnofel, okvir vrat je reševal ekstremovce. Ob tem pa je domačine večkrat rešil tudi vratar Sever. Varovanci trenerja Teska so poskušali predvsem streli z razdalje in po enem od teh so po nezbranosti obrambe tudi izenačili. Med strelci je pristal Turk. Veselje pa je trajalo le malo časa, saj je minuto kasneje semafor ponovno kazal prednost gostov. Svoj prvi zadetek v letošnji sezoni je dosegel Kraljič. Pavič je bil nato uspešen po strelu Trdana, potem pa nekaj, kar ne vidimo vsak dan na futsal parketih. Ekstrem ni napadel, Mariborčani pa so ob prednosti držali žogo na svoji polovici. Nato pa izvedli bliskovit protinapad, ki bi se skoraj končal zadetkom. Sledila je še ena 100-odstotna priložnost, ki jo je z bravurozno obrambo v kot pospravil Sever. Slednji je imel v zadnjem napadu celo priložnost, da bi izenačil, vendar se je končalo z minimalno zmago gostov. Mi smo vedeli, da smo spet favoriti in da moramo, oziroma da smo pod pritiskom treh točk. Nismo bili skoncentrirani pri zaključkih, zgrešili smo ogromno priložnosti. To se nam je skoraj maščevalo, ampak vseeno mislim, da je... Fantje so že malo z mislimi pri končnici, zato je bila to zelo težka tekma za igrati, ampak vseeno mislim, da je zmaga zaslužena in še enkrat čestitam obem ekipam na fair in športni igri. Mišel Žalac je zadetkom v zadnji minuti proti Rabu obdržal svojo histrijo v igri za prvo mesto zahodnega dela druge hrvaške futsal lige. A gostovanje se je začelo na zanimiv način z zamujenim trajektom. Dejansko smo ga 10 minut zamudili, tako da smo ga pa mogli 2 ure čakati. Tome smo že klicali, če bi lahko trajekt se malo zamudil. Nisem mogel zastati za 10 minut, tako da smo pa ga čakali do 8:30, tako da so tudi tam pol ligo prestavili, mislim, za 1:20. Tako da smo tudi pol na koncu, ko mi je trek za nazaj, 11:30. Kot rečeno, na koncu se je vse dobro izteklo.
Na koncu sem ga zadel, šli smo na riziko, ker vemo, koliko je pomembna ta zmaga bila. Zadel smo z igralcem, pač z golmanom igralcem, pač v zadnji sekundi. Tudi oni so imeli na koncu šanse, niso izkoristili, tako da smo pa zasluženo zmagali. Poraz proti Podpičanu je bil tako hitro pozabljen. Niti ni bilo neki, da bi se sekirali za tega, da smo izgubili. Igrali smo zelo dobro na 4-2, takrat, ko smo, mislim, ko smo jih povedali 4-2, nažalost smo igrali brez poškodovanega Sirniča, tako da to se je poznalo v brandi, ko smo pa igrali, ko so oni igrali z golmanom, so nam dali, mislim, da 6 golov. Tam se je poznalo to, pač njegova tudi izkušenost in pač mi smo tudi na robe, po moje stali, tako da sam nas to potrl, vedeli smo pač, da moramo imeti na to zmago in to je to. Čakamo na njihov kiks, mi pa bomo probali vse zmagati, tako da pa bomo videli na koncu. Mislim, da smo mi tudi že letos tudi mi za Histrijo veliko naredili, tako da so tudi oni zadovoljni z nami. Veliko sreče, v nadaljevanju pa nas čaka še pregled preostalih legionarjev. V Italiji je prva liga počivala, igralo pa se je v tretji. Palmanova Slaviše Božiča je v gosteh premagala vodilno moštvo lige, medtem ko je Adriatika doživela visok poraz proti Dolomitiki. Slišali smo, kako se je razpletel obračun hrvaškega drugoligaša Histrije, slavil pa je tudi Podpičan. Izkazal pa se je Gregor Frumen, ki je v pokalu s 5-4 premagal moštvo Gelka in ob tem tudi zadel. Pred nami je zadnja tekma, srečanje Oplasta in Litije lanskoletnih finalistov in letošnjih udeležencev končnice. Srečanje je postreglo zelo dinamično igro, 200 gledalcev je že v prvi minuti doživelo hladen tuš, ko je Litijane v vodstvo popeljal Ručna. Oplast je potreboval nekaj časa, da je prišel k sebi, Kusterle je preizkusil reflekse Puškarja, nato pa je preigraval širok dvakrat mimo Radiškoviča, a se je znova izkazal čuvaj mreže Litije. V naslednji akciji bi lahko ponovno zadel širok. Prav tako pa tudi v naslednji, tokrat Puškarju, ni bilo treba posredovati. V 7. minuti je akcijo začel Skubino, dal do Široka, ki mu je žogo vrnil, Oplastova 15-ica pa je poskrbela za zasluženo izenačenje. Pri Litijanih je bil izredno razigran Ručna, poskušal je z vseh strani, v tej priložnosti mu je zadetek preprečil Bratič. Nato pa 16. minuta, Totošković je dobro zaustavil dolgo podajo, našel samega Ručno, ki je žogo zabil pod prečko. Oplast nato ni drago plačal napake Bratiča, slednji se je odkupil z obrambo. Je bilo pa v drugem delu drugače, ko je Skubin slabo podajal, žogo pa je prestregel Ručna in dosegel še svoj tretji zadetek. Ena od zadnjih priložnosti se je na nogi ponudila Pertiču, strel ni bil dovolj močan, v nadaljevanju akcije je Fratina nevarnost odbil v kot. Tik pred koncem je špico vratarja Puškarja ogrozil Lenarčič, je pa bil bolj uspešen Kravanja. Minuto pred koncem je žogo spravil med nogama Puškarju. Ponovitev lanskega finala je tako odšla v roke Litiji, ki je tako osvojila drugo mesto po rednem delu. Prvenstvo se zaradi reprezentance nadaljuje 27. marca. V zadnjem krogu Litija gosti Bronxe, Ekstrem prihaja k upornikom. Štajerski derbi bo v Mariboru, Benedikt gre v Sevnico. V Velikih Laščah Oplast pričakuje 3 točke ter morebitni kiks Remaxa. In smo ponovno prišli do konca. Hvala, ker ste bili z nami, se vidimo prihodnji torek.